V torek, 12. aprila, je v Splošni knjižnici Slovenske Konjice potekalo predavanje dr. Janje Klinčar, dietičarke in lastnice Central Naturhaus v Celju. Gre za center, v katerem lahko s pomočjo strokovnjakov oblikujete prehranske smernice. Naučijo vas pravilno prehranjevati in odpraviti nezdrave prehranjevalne navade. Torej, prav lepo pozdravljeni vsi na naši, tokrat pa res čisto zadnji čajanki v tej sezoni, ker če jih bomo imeli še vsaj eno ali dve, bomo se že kar priključili naslednji sezoni. Torej, govorili bomo o zdravem načinu prehranjevanja. Torej, o temi, ki je današnji prisotna na vsakem koraku. Kaj sploh je zdrava prehrana? Je zdravo jesti veliko sadja in zelenjave? Kaj pa meso? Veliko ali malo? Kakšno? Kako pripravljeno? Kako pogosto? Lahko poleg solate pojemo tudi hamburger. So hamburgerji in Coca-Cola res tako nezdravi in celo škodljivi, kot gre njihov sloves? Na ta in številna druga vbivanja nam bo dala odgovore gospa dr. Janja Klinčar, gostja nocojšnjega večera, ki jo toplo pozdravljam v naši sredini. Beseda bo tekla o pravilnem prehranjevanju in dr. Klinčarjeva bo nakazala pot, s pomočjo katere lahko odpravimo nezdrave prehranjevalne navade. Pa prepustimo besedo strokovnjakinji in prosili jo bomo, da bo na koncu imela še čas za naša številna vprašanja, ker vem in vemo, da marsikoga marsikaj zanima. Pa prosim. Torej še enkrat prav lep pozdrav v mojem imenu in tudi v imenu podjetja Naturhaus, katerega franšizo vodim v Celju. Mogoče bi svojo izkušnjo podelila z vami na konc tega predavanja, zdaj na začetku pa bomo se posvetili tem osnovnim stvarem, kaj in kako narediti za naše zdravje, kako se pravilno prehranjevati. Zelo zanimiv mi je izrek doktorja Pava Ajrole, ki je že nekako 30 let nazaj rekel misel, da če današnji zdravniki ne bodo postali prehranski strokovnjaki prihodnosti, bodo današnji strokovnjaki za prehrano postali zdravniki prihodnosti. Pozdravljena, gospa Janja. Pozdravljeni. Povejte mi, kakšne možnosti za zdravo prehranjevanje ima posameznik danes, ko se vsakodnevno srečuje s pomanjkanjem časa? Ja, uporabljal bom tisto obrabljeno frazo, se pravi 5 obrokov na dan, toliko bi jih mogel vsak zaužiti, ne glede na pomanjkanje časa, ne glede na časovno stisko. Lahko si prilagodimo obroke po svoje, naprimer zjutraj zajtrkujemo, pa imamo potem 2 malice, se pravi kos sadja ali pa pesto oreško za zraven, za drugo malico pa morda jogurt, pa tudi kos sadja in potem kosilo. Tako da lahko obroke malo zamenjamo po potrebi, vsekakor pa bi priporočala kljub temu, da si le vzamemo tistih par minut časa, v miru pojemo, ker konec koncev nam tisti obroki tudi pripadajo. Pri vas, v vašem centru, prodajata skupaj z vašim partnerjem razna prehranska dopolnila, manjše prigrizke, če bi temu lahko tako rekli. Kaj bi pa svetovali ljudem, ki svoji prehrani ne bi želeli dodajati dopolnil v obliki ampul? Ja, te ampule, ki jih pač dodajamo v procesu hujšanja, niso noben bav, v bistvu nam samo olajšajo stvar, nam pomagajo pri doseganju cilja, ker nam pač pospešujejo določene procese, bodisi hitreje skurijo maščobe ali pa nam pomagajo izločiti odvečno vodo, ki se zadržuje v našem telesu. Če pač nekdo ne želi
pod nobenim pogojem tega konzumirati, lahko vseeno hujša tudi brez njih, ampak seveda bo proces še toliko bolj počasnejši. Običajno pa, ko se lotimo nekega hujšanja, smo vsi neučakani. Čeprav mi zagovarjamo nekako izgubo teže od pol kile do kilo na teden, nekaterim to ni dovolj. Ampak vseeno, treba se je ustaviti, počasi iti, tako bomo potem tudi to kilažo novo pridobljeno lažje obdržali. Katere dodatke mogoče priporočali športnikom? Športniki zagotovo zgubljajo pri svojih športnih aktivnostih, napornih treningih več teh mineralov, se pravi po treningu je treba nekako regenerirati telo, takrat se spijejo pač razni napitki, lahko si jih pripravimo tudi sami iz sadja, mleka, se pravi kar povečati vnos ogljikovih hidratov po treningu in pa seveda poskrbeti, da nadomestimo te izgubljene minerale, se pravi kakšni izotonični ali pa hipertonični napitki. V današnjem predavanju ste omenili, da k stranki pristopite osebno in celovito. Takšen je tudi prehranski načrt. Povejte mi, kakšna je vaša dodana vrednost, da vam ljudje zaupajo in se zatekajo k vam, kljub temu, da so bombardirani s strani različnih priročnikov, hitrih tabletk? Ja, vsi razni priročniki, hitri nasveti, ljudi lahko celo zmedejo. Vsaka revija ima nek svoj režim, kako hitro doseči tisto zdravo, idealno težo. Mi pa se res posvetimo, spoznamo se z človekovimi navadami, načinom življenja, načinom prehranjevanja in poskušamo ta prehranski načrt prilagoditi njegovim potrebam, tudi njegovim navadam, se pravi, da ne izločimo vsega, kar ima rad, da tudi pustimo določene stvari notri, da hujšanje ni samo odrekanje. Hvala, Janja, in uspešno delo še naprej. Hvala.